Drug teden bo na Krasu zapihala prav posebna burja. V sklopu festivala Sanje in istoimenske založbe bomo imeli v Lokvi prav poseben večer, in sicer pesniško-glasbeni maraton, ki bo potekal v popoldanskem času. Zraven je tudi pravljični sejem in seveda ne manjka tudi prav posebna tradicionalna kraška pogostitev ob koncu dneva. Torej se vidimo, beremo in slišimo. Čau, čau. 22. festival krasnih dni in kresnih noči Sanje na Krasu med 21. in 25. junija. V četrtek 22. junija vabljeni v kulturni dom Lokev na literarno-glasbeni maraton Burja s številnimi ustvarjalci vseh generacij. Celoten program si oglejte na festival.sanje.si.